Spoštovani gledalci, na predvečer državnega praznika smo v studio povabili nekdanjega predsednika vlade in europoslanca gospoda Lojzeta Peterleta. Dobro večer. Dobro večer. Zdaj, danes ste imeli zelo odmevno, bi rekli, zajtrk z novinarji, ne, kjer ste pač postavili tezo, da se Slovenija se pomika bolj proti letu 1941 kot pa 2021, mislim, s čem to pojasnjujete v bistvu? Torej, ni treba iti daleč po dokaze. Če prebiramo medije oziroma poslušamo, kaj se govori ali kaj se govori na kakšnih proslavah in zborovanjih, potem me ta govorica, ki ni prijetna, ni prijazna, ne spoštuje drugega in drugačnega, zelo spominja na čase, ki imajo svoj vir v letu 1941, ker se je takrat pač začela izvajati neka politika, ki je pripeljala na koncu do totalitarne oblasti. Dogajala se je pod simbolom Rdeče zvezde. Skratka, govorica, ki jo poslušamo, tudi besede, za katere ne slišim, da bi jih ravno močno preganjali, besede, še premalo smo jih, tudi to se sliši po deželi oziroma državi. Torej, ozračje je naelektreno, je polarizirano, ne izraža samo kulturnega boja, tudi to, torej izraža neko nestrpnost, neko alergijo. Torej, jaz imam dovolj razlogov, da lahko rečem, da nas nekateri usmerjajo proti letu 1941. Zdaj, danes pravzaprav imamo, kot že nekaj let nazaj, ne, mislim, dva dneva državnosti, v bistvu en je pravzaprav, oziroma dve proslavi dneva državnosti. Ena je v Celju, ena je, kjer bo pač govoril šef opozicije, ena državna slovesnost je v Ljubljani, kjer bo govoril gospod Pahor. Zakaj mislite, da dneva državnosti ne moramo praznovati skupaj? V bistvu, zakaj se to ciklično pravzaprav pojavlja v tej novejši zgodovini slovenske od leta 1991? Mene ne moti, če se praznuje na več krajih. Moti me, da ne praznujemo istih zadev. Jaz sem danes prvič odločil se, da ne. Od leta 1992 bistvu naprej nisem manjkal na nobeni proslavi, res, da sem eno zapustil, ker je bila preveč žalostna, ker ni bilo v njej nobenega veselja, na takih proslav je bilo kar nekaj. To pot pa ne vidim tistih prazničnih dejstev, tistega ozračja, tiste širine, s katero smo nekoč praznovali, pa tudi skupaj so ustvarjali našo državo. In ne bi rad bil statist na neki proslavi, kjer bomo predvsem gledali, kdo gre prvi, kje je zvezda, kje je kakšen drug simbol. To se je zgodilo že ob 20-letnici države, ko je šla zvezda prva, v simboli osamosvojiteljev oziroma njihovih organizacij, veteranskih pa precej bolj zadaj. Skratka, jaz ne želim, da praznujemo tako, da če imamo levo vlado, gre zvezda spredaj, če imamo desno vlado, gredo pa drugi prapori oziroma drugi simboli. Jaz sem resnično pričakoval, da bomo z osamosvojitvijo, tako kot je tudi Jože Pučnik večkrat dejal, potem skupaj lahko praznovali skupne simbole, kajti Rdeča zvezda nas je razdelila, nas očitno še danes deli, ne more nas združevati, zato je tudi ne moremo skupaj praznovati. Jaz bi si želel, da bi povsod po Sloveniji praznovali dan osamosvojitve nekako v istem duhu, kajti osamosvojitev se ni zgodila zaradi nekega sloja, neke partije, neke politične opcije. Zgodila se je za vse nas in smo pri njej tudi široko sodelovali, vsaj v ključnih trenutkih. Tako da to mene
mene, moram reči, dobesedno boli, da je prišlo zaradi ideologizacije in zaradi vdora stare politike, to je mogoče bliže vašemu vprašanju, kaj se je zgodilo, torej začel je vstopati v zgodbo stari mit, ki vse izvaja iz tega, kar se je dogajalo med drugo svetovno vojno, ki skuša osamosvojitev gledati zgolj kot nek korak samoumeven, ko so vse drugo že pripravili, tako rekoč do leta 45, potem se je zgodil še ta korak, ki se ga sedaj pripisuje celemu narodu. Ljudem, ki so največ tvegali, se pripisuje slabe namene. Bral sem knjigo, oziroma začel sem brati knjigo gospe Potočnjak, nisem mogel verjeti, da lahko berem tako knjigo, oziroma tako pavšalne ocene, kako smo hoteli kri. Skrita povelja. Kako smo hoteli kri, žrtve. Mislim, to je, jaz to takem ozračju resnično ne morem praznovati tako, kot sem praznoval prej. Jaz sicer ta praznik močno praznujem, ga bom tudi danes še kasneje, ne, vendar s praznovalci, s katerimi čutim zadeve na podoben način. Zdaj, če ostanemo se sam pri tem simbolu Rdeče zvezde, ne, v bistvu zdaj, veterane, ne, druge svetovne vojne pravijo, da so tudi takrat nosili ta simbol in da se ne morejo odreči svojih praporjev. Ne. Bisto, to je, mislim, zdaj sicer ni bilo nekih reakcij na to, ampak to je bilo takrat, ko je bil na oblasti Janez Janša. Ne. Bisto, to ni prvi problem z Rdečo zvezdo. Ne. No, mi smo se simbolu Rdeče zvezde odpovedali z osamosvojitvijo dokončno. Ustavno sodišče leta 98, ko je odločalo o poimenovanju ene ceste, ki so jo nekateri v Ljubljani hoteli poimenovati kot Titova cesta, je jasno povedalo, da to ime ne sodi na ulico glavnega mesta oziroma glavnega mesta demokratične Slovenije. In žal, očitno marsikdo tega ni bral oziroma ne upošteva. Jaz bi bil rad pošten in jasen glede tega in sem tudi javno zapisal danes v Reporterju, da že dolgo spoštujem tiste ljudi, ki so se uprli okupatorju iz svoje domoljubne zavesti. Ne glede na to, kdo jim je izbral simbol. Ne. Jaz vem, da vsi niso bili za ta simbol, ker ta simbol je pomenil revolucijo, je pomenil komunizem. Vemo, kako so ga uporabljali v drugih nekdanjih komunističnih državah. Torej, ta simbol je povsem jasen in se ga drži relativno malo svobode. Pri nas je tisoče ljudi odšlo na oni svet na silo zaradi, oziroma pod tem simbolom, medvojno že, na to pozabljamo, so padli številni, se pravi tisoči civilistov, brez vsake sodbe, politično se je določilo, koga je treba spraviti s poti oziroma likvidirati in bolj vemo oziroma več govorimo o tisočih, ki so bili pobiti po koncu druge svetovne vojne in kar je dr. Trontl upravičeno poimenoval maščevanje, ne pa kaznovanje, ker kaznovanje je pravni pojem, maščevanje je pa nekaj drugega. Torej pri nas se je zgodilo maščevanje brez sodbe, kar je tudi neko posebno dejstvo. Skratka, ta simbol, ki ga hočejo še zmeraj mitsko predstavljati kot simbol svobode, lahko v zelo omejenem obsegu vidimo skozi pojem svobode. Nikakor je lahko pomenu je svobodo zgolj za nekatere, oziroma več svobode za tiste, ki so se proglasili za avantgardo, vodilni razred in tudi obladovali državo formalno do leta 91, neformalno pa še naprej, zato smo v stanju, kakršnem smo. In ta simbol, recimo, jaz se vprašam, kje v Evropi ga lahko še kdo pokaže, oziroma kje se še
uporablja. Jaz bi rad videl kakšen kraj v vzhodni Nemčiji, ki je danes del Združene Nemčije, kjer bi se še uporabljali stare simbole. Pri nas se to še dogaja, zato s tem se na vse zadnje tudi meša ljudi, uveljavlja se nek koncept kontinuitete, kot sem dejal že prej. V šoli se o osamosvojitvi komaj da kaj izve, danes že vrsta generacij rojenih po vojni ne ve, zakaj je šlo, zakaj se je osamosvojitev zgodila, kako smo živeli prej, danes je mir in svoboda in demokracija, vse to je samoumevno, za nove generacije je samoumevna tudi Evropa. Torej, tukaj je šlo prav za, ne samo za relativizacijo osamosvojitve, za kriminaliziranje njenih ljudi, ki so tvegali vse za to, da smo prišli do svobode. Gre tudi za sistematično brisanje zgodovinskega spomina. Ne? Torej, jaz, ko govorim z mladimi, ne vedo praktično nič. Vidimo pa, koliko se posveča v pouku zgodovine drugim temam, ki mislim, da nimajo primerjave z osamosvojitvijo, ki je de facto največji politični dosežek slovenskega naroda, ki o tem dolgo sanja. Zdaj, če vas tudi ni bilo včeraj na proslavi na Medvedjeku, tam je govoril nekdanji predsednik Milan Kučan, ne, ki je dejal, da je okrnjen ugled Slovenije, ne, tudi posledica samo poveličevanja nekaterih. Ne, to se pravi, da je izguba ugleda pogosto tudi rezultat samo promocije posameznikov. Kaj pravite na to? Jaz bi rad rekel, da najprej nekaj o gospodu Kučanu, ki je bil v času, ko sem jaz predsednik vlade, predsednik predsedstva. Mislim, da sva v marsičem državotvorno sodelovala, dobro sodelovala. Moram pa reči, da se seveda z marsičem ne strinjam, tudi mislim, da je ta teza, ki jo je predstavil na Medvedjeku, kamor jaz nisem bil povabljen, torej, da je to površno in zavajajoče. Ne? Ugled je Sloveniji zbilo korupcijsko delovanje, ki so ga naši gospodarstveniki ocenili kot najbolj koruptnega na svetu. Ne? To je bila naša ocena, ne ocena nekih tujih novinarjev ali politikov. To so naši podjetniki povedali, ki vedo, kako se posle dela v Sloveniji. Nas zbija na svetovnem odru dogovorna ekonomija. Pri nas se je velik del stare elite, gospodarsko-finančne, politične, pa še kakšne druge, se je samo prilagodil taktično zahtevam Evrope, formalno sprejel neka pravila igre, zadej pa je igral staro igro. Zato smo tu, zato smo imeli politično bančništvo, smo imeli kredite nezavarovane, ki si jih lahko dobil, če si bil na pravi strani. Jaz danes veliko bolj razumem, zakaj so tako napadali mojega glavnega gospodarskega svetovalca, pri vladi gospoda Pleskoviča, ne? Ker je, ne samo on, prav on je bil svetovalec, ampak vsa vlada je bila za to, da se pri nas konča s političnim prijateljskim bančništvom. Mi tudi nismo dali nobenega tajkunskega kredita. Banka v našem času tega ni dala. Kasneje se je dajalo kredite po domače, ne? In jaz mislim, da bilo boljše ali bolj upravičeno, če bi nekdani predsednik vlade govoril o odgovornosti. Ampak to je bil problem že v starem času. Ne? Tudi tu pa imamo kontinuiteto. Ne? In o poveličevanju bi jaz prej govoril, kadar gre za rdečo zvezdo. Ne? Ker ta se nam skos ponuja kot krovni simbol, kot simbol, pod katerim se je skoraj že vse zgodilo, kot simbol teritorijalne obrambe in tako naprej. Mi smo neki prišleki, ki smo slučajno še stopili oziroma podaljšali zgodbo v nekaj drugega. Ne? Torej, meni se zdi to poenostavljeno in zavajajoče. Povsem jasno je v Bruslju oziroma ljudem, ki tam gledajo, kako je Slovenija, zakaj je Slovenija tukaj, kjer je. Oni natančno vedo, da nismo tranzicije zaključili, razumejo, zakaj delajo tuje banke pozitivno v Sloveniji, naše banke so pa že leta, vse tri državne banke v rdečih številkah. Ne? Torej, tle je jedro problema. In
Če bomo mi z zavajajočimi razlagami ljudem razlagali, da je kriv Bruselj, da je kriva osamosvojitev, govorili Evropa, Nemčija, Evropa, celo v Nemčiji, ki je naš največji partner, od katerega je veliko delovnih mest odvisno, kamor žali Bog odhajajo zdaj naši ljudje, mladi ljudje in podjetniki v tisočih, ne? Danes ste rekli, da v bistvu v tem je tudi neka paralela z prejšnjim časom, v bistvu, ko so ljudje odhajali Bog, torej, ko jaz se spominjam časov, ko so moji sošolci, ki niso dobili službe v Sloveniji, so šli v Nemčijo. Zdaj se nam to ponavljam, ampak zato niso krivi, to ponavljam te dni neprestano, ne Evropa, ne osamosvojitev, ne demokracija. Kajti, mi smo naredili takrat dobra izhodišča, čeprav je demos, žali Bog, trajal samo 2 leti, ampak postavili smo izhodišča, ki so že v 93. letu prinesla 3% gospodarsko rast. Jaz sem nasledil -8 upadajoče gospodarstvo, 90. leta 93 smo imeli že 3% in to je trajalo do leta 2007, ne, se pravi skoraj 15 leta. Ne. In zdaj kriviti osamosvojitelje ali osamosvojitev ali Evropo za to, kar imamo zdaj, je nespodobno, je noro, je nesprejemljivo in zavajajoče. Ne. Iz Bruslja ni nihče odnesel niti enega nezavarovanega milijona iz Ljubljanske banke ali iz kakšne druge. Ne. Skratka, jaz mislim, da je tudi ta govorica, to se je zelo zgodaj pojavilo, ne. Se je začela ta govorica, ki je seveda prihajala strani starega režima oziroma ljudi, ki so mu bili zvesti ali pa so bili njegovi nosilci, govorica o zaslužnih. Ne. Kar naenkrat oziroma zelo zgodaj se je začelo dodajati etikete, to je partija zmeraj delala. Ne. Dobiš etiketo in potem hodiš z njo po svetu, če nisi priden, postaneš sovražnik in ko postaneš sovražnik, se lahko na te strela. Ne. To je bil sistem po VKPB-ju, če tako rečemo. Ne. In zdajle sem gledal nevarno početje. Malo predno je šla gospa premierka Bratuškova v Bruselj, se je še na veliko govorilo o zloglasni trojki, o kapitalistih. Ne. Jaz se vprašam, kdo pa so slovenski kapitalisti? Ne. Kdo kontrolira večino gospodarstva? Kdo je dobil take kredite in tako naprej? Ker vsaka odločitev ima ime, priimek, datum in znesek. Vse se da ugotoviti, kdo je odgovoren za to, da smo tukaj, kjer smo. In te pavšalne ocene, etiketiranja, vsi smo krivi, pa o nekih zaslužkarjih, ki so hoteli slavo in smrt in žrtve in tako naprej. To nam škoduje, to nas, jaz bi rekel, razjeda, to jemlje ljudem tudi upanje. Ta govorica, da so vsi enaki, ne, je del te propagande, ki nima realne osnove. Nikoli niso vsi enaki, najmanj pa v svobodi, ker svoboda je pogoj za razliko. In če bili vsi enaki, tudi ne bi slovenske osamosvojitve bilo. Do nje je prišlo zato, ker smo bili eni drugačni. Ne. Torej, jaz moram reči, da tukaj, kot sem se z Mrsičem strinjal, kar je gospod Kučan javno dejal, moram reči, da tukaj ne moram biti na njegovi strani, ker mislim, da ne razlaga situacije na pravi način. Jaz kot predsednik vlade sem gotovo prvi, ki si ne želim nobenih takovanih zaslugarjev, in takih tudi ne poznam. Ekipa, ki sem jo jaz zbral, je delala predano, je dala glavo na tnalo, če tako rečem. Vemo, kaj so nam predlagali takovani realisti, naj ne sanjamo, naj si žale ogledamo, naj ne izzivamo, država ni mogoče, nihče vam ne bo dal podpore in tako naprej. Vemo, kako se je obnašal vrh v Sloveniji, ko je prišlo do razoroževanja teritorialne obrambe na dan izvolitve moje vlade in tako naprej. Ne, tako da jaz ne bi tako zadev tako ocenjeval in mi bomo prišli naprej, če bomo vedeli, zakaj smo prišli v to situacijo, v katero smo. Jaz bi samo še, mislim, se ne mislim citirati v bistvu nastopa gospoda Kučana, ampak na eni točki pa verjetno
Se strinjate z njim, da dejal je, da to, kar živimo danes, ni tisto, kar smo verjeli v plebiscitu, v vojni proti agresiji. Ja. To se pa strinjam, nedvomno. Ne, sej, gospod Kučan ima marsikatero izjavo, ki je v skladu z resnico, ki je v redu, ne, ampak se treba, to je spet samo del resnice ali del izjave. Ne. Spet se je treba vprašati, zakaj smo po letih relativno uspešnega razvoja, dobrega mednarodnega ugleda, tudi uspehov na mednarodnem polju, zakaj smo sedaj tukaj. Ne. In jaz trdim, da ne zato iz razloga, ki ga je navedel gospod Kučan. Mi smo tukaj zato, ker smo se odmaknili od vrednot osamosvojitve. Ker so prišle na oblast in k vzvodom moči sile, ki so si podredile državo ali pa del njenih funkcij za neke druge interese. Ne? Govori se tako imenovanem kazino kapitalizmu. No, kakorkoli mu rečemo. Ne? Kapitalizem ima zmeraj, povsod po svetu se dela s kapitalom. Ne? Tudi gospod Fidel Castro pravijo, da ni tako ubog človeka, ne? In da ne skrbi samo za druge. Tudi Arafat je imel kar lepo imetje, mož, ki je imel veliko veljavo tudi v Sloveniji. Če ne torej, gledamo Kitajske, pa Rusije. No, da tam ne govorimo, ne, kam se je zadeva razvila. Ne? In tudi slovenski komunisti niso slabo odrezali, ko je šlo za privatizacijo. Vse to je bil eden od razlogov, da je Demos propadel oziroma da je moja vlada padla, ker niso hoteli, da se privatizacija izvede po drugih principih. Ne? Torej, mislim, da treba resnici pogledati v oči in meni, kdaj dobim celo v nabiralnik kakšno debelo pismo in vprašajo zdaj gospod Peterle, kje je zdaj Švica? Ne? In spravim, vprašajte tiste, ki so tja odnesli naš denar. Ne? Nekateri živijo tukaj kot v Švici ali še bolje. Ne? Imajo v Švici denar. Ne glede na to, ali ga imajo tam ali ne. Ne. Problem je v tem, da v Sloveniji prihaja do krivičnih socialnih razlik, do bogatenja tistih ki, ali nekaterih, ki služijo samo zato, ker so na pravi strani, ker imajo prijatelja, ker jim deluje telefon ob pravi uri, ker lahko dobijo kredit brez zavarovanja in tako naprej. Mislim, gospod Kučan bi moral reči tudi o tem, kako to, kaj je z etiko, če moramo zdaj pa vsi plačevati te račune. Tukaj nimajo tile tako ani zasluveri, kako se jim reče, ne? So zavajajoča interpretacija. Zdaj samo še, mislim, eno stvar, mislim, ob teh ekonomskih, mislite, zdaj bom mogoče malo provokativen, ampak je današnja kriza, ne, ki jo nekateri čutijo oziroma ocenjujejo kot veliko hujšo kot takrat, ko je bila osamosvojitev, ne, tudi posledica izgube 22 milijonskega trga. Ne, bistvo, ne. Ker to je bilo precej polemik takrat, kasneje. Bistvo, ne. Ja, marsikje zdajle slišim iza šankov, ja, tako, bistvo, in omizi propagando. Bistvo. Poglejte, kaj imamo, vidite. Ja, ne? Ja. Takrat smo se tako odločili, zdaj imamo pa to. Ne? Ja. In spet, Evropa mahajo po Evropi in po osamosvojitvi. Ne? To so ti sindrome egiptovskih loncev mesa. Mi smo doživeli po egiptovskih loncih mesa, o katerih je Drago Jančar upravičeno pisal, mi smo zdaj v času zlatega teleta. Ne? Ne, mi smo doživeli obsedenost z lastnino. Ne z idejo kakovostnega upravljanja, ampak ljudje so se spraševali, to sem jaz celo na ulici slišal, ne? Nekaj moram narediti, da me ne bo sin vprašal, kje sem bil, ko so delili. Ne? Skratka, to je bil, za nek sloj je bil to šport. Moraš biti zraven, moraš nekaj dobiti, tako ali drugače. In če si bil še v pravem krogu, si to pač lažje zagotovil. To je v bistvu je zelo podomače in mi ne rabimo zdaj teoloških in teoretskih, breko, velikih razlag, zakaj smo tukaj. Ne? Vi ne vidite v bistvu tega razpada, mislim, da so druge probleme, ne v bistvu razpad Jugoslavije, izguba trga in tako, ampak druge. Vete, tale, jaz vidim to precej drugače. Jaz se spominjam, ko so na moje vrata trkali direktor za direktorjem, Marles, Titan in tako naprej. Firme, ki so prej pošiljale več kot 90% robe na jug,
tam roba je šla še dol, denarja nazaj ni bilo. Ja. In so se morali v kratkem času temeljito prestrukturirati. In kdor je prej v vodo skočil, sprejel zahodne poslovne standarde, ekološke standarde in proizvodne standarde, seveda, ta se je prej pobral in nekateri so zaposlili potem več ljudi, kot so jih prej odpustili. Ne? Mi smo šli skozi težko rundo, jaz se spomnim, kako so nas takrat napadali, ko so se zgodila odpuščanja, ampak naše gospodarstvo je pokazalo izredno moč prilagoditve oziroma prestrukturiranja in firme, ki so prej toliko prodajale na jug, so v nekaj letih osvojile zahodni trg. To je bil veliki med slovenskega gospodarstva in Slovenije. Mi smo dokazali, da smo se sposobni plasirati tako rekoč povsod in jaz sem najbolj vesel tistih, ki pravijo, odkar je trg globalen, šele dobro poslujemo, ker slovenske firme rabijo odprto ekonomijo, odprt trg, ne zaprtosti, kot je poznala Jugoslavija, ne glede na to, da smo se v tej zaprtosti Slovenci še kar dobro znašli, če tako rečem. Ne samo zaradi više produktivnosti. Ne. In takrat, ampak takrat je bilo, takrat smo vedeli, da je treba nekaj spremeniti, da je treba tvegati, zato smo imeli tudi podporo. Ljudje so vedeli, da ne more biti vsega naenkrat, če se dogaja tako velika zgodovinska sprememba. Mi smo morali dve stvari, za razliko od Poljske in katere druge države, narediti demokracijo peljati, kar ni bilo enostavno in ta proces še ni zaključen, in narediti državo, ne, kar je bilo še težje. Tako rekoč so bile velike sile proti, ni bilo obiskovalca, ki bi rekel, fanti, brez rezervno podprl, v bistvu to osmislite. Jaz se upravičujem, gospod Petreleče, dovolite, samo pogledamo oglase, pa nadaljujemo takoj po oglasi. Ponovno pozdravljeni voda in In Focus. Naš gost nocoj na predvečer državnega praznika je gospod Lojze Peterle. Zdaj, če mogoče greva na to krizo in poti, ki vi vidite, kako se bo ta scenarij razvijal. Ne? Zdaj nekateri vidijo v trojki, nekateri, Evropa nam je pravzaprav dala še dve leti časa, ne? To, kar smo prosili, oziroma kar je gospa Bratušek kot predsednica vlade prosila, vi ste rekli, trojka že deluje danes. Ne? Zdaj, kako mislite? Lede, pa nas so zadeve precej zavajajoče predstavili. Ne? Kot sem prej dejal, predno je bila gospa premierka v Bruslju, je bilo veliko te govorice o grdi, o grdem Bruslju, o kapitalistični Nemčiji. Ne? Mimo gre, ta Nemčija je bila en od naših ključnih promotorjev za mednarodno priznanje. Kancler Kohl se je osebno zavzel, vem, ker sem z njim o tem večur razpravljal in tako naprej. Skratka, mi smo tudi na prijatelje pozabili. Ne? In jaz trdim, da z ideološko govorico, iz govorico iz časov hladne vojne ali iz časov revolucije ne moramo rešiti Slovenije. Ne? Zato sem tudi tako kategorično postavil ali z rdečo zvezdo nazaj ali pa s pametno proevropsko politiko naprej. Evropa, oziroma Evropska zveza, katere del smo, nam lahko tukaj samo pomaga in oni gledajo na Slovenijo z mikroskopom, ne z daljnogledom. Bruslju je precej jasno. Analiza Bruslja je jasna. Kaj pa so ključne zadeve, ki so jih oni detektirali v Sloveniji, mislim, po vašoj ceni, glede na to, da ste praktično, bi rekel, v Bruslju skoraj da vsak teden praktično, več ni kot pa v Sloveniji. Vsak teden, ja, ampak se zmeri z veseljem vrnem za konc tedna. Lejte, Brusel je v svojih priporočilih zelo jasno povedal oziroma dal tudi vedeti, da ve, kako je. Brusel je že prej opozarjal Slovenijo, že pred leti je opozarjal, da je potrebno narediti reforme. Tudi gospod Almunija, komisar, nas je opozarjal na pokojninsko reformo in na še kaj drugega. Ne? Tako da zdaj ima že Brusel neke vrste kontinuiteto v odnosu do Slovenije in jasno je, da države, ki so se spravile v reforme pravčas, Švedska je bila prva, Nemčija, Finska in tako naprej,
danes poslujejo kljub tako imenovani svetovni finančni krizi v redu, ne, ker so se uredile. Ne, pravi čas so začele, 2007-2008. Tudi baltske države sem natančno spremljal, kako je poslovala Latvija, ki jo je na čelu predsednika vlade prevzel moj prijatelj iz Evropskega parlamenta Dombrovski. Trajalo je 3 dobra leta, 3 pa pol iz črnega stanja, iz trdega stanja, ampak danes so že pred lučjo, lezejo ven, nimajo več direktne kontrole mednarodnega denarnega sklada. Je pa bilo tam so, v bistvu, če se prav spomnim, so zaprli nekatere bolnice, 30% ljudi. Oni so šli po tej logiki, ne, ki jo v takih primerih vedno svetujejo specialisti. Ne. Če imaš ti gangreno do kolena, da moreš rešiti noge tako, da odrežeš prste. Ne. To sem uporabil zelo trd primer, ampak zato, in da bo, mislite, da se to zdaj dogaja, bo bolj jasno. Ne. Pri nas jaz čutim, ne, jaz imam vtis, da ta vlada potem, ko je dobila mandat, časovni mandat, če tako rečem. Ne. Imamo tist, da se bolj pripravljajo na naslednje volitve, da se izogibajo pravim ukrepom, ne. Da je vse skupaj ne zagotavlja še zdrave osnove. Mene ljudje sprašujejo, pa koliko procentov, pa koliko tega, pa koliko onega. Jaz pravim nič o procentih, ampak toliko, da bomo prišli do zdrave osnove, iz katere bomo lahko začeli rasti. Da si privoščimo toliko države, koliko je lahko plačalo, če tako rečem. Jaz o tem lahko zelo upravičeno govorim, ker sem imel najcenejšo državo, če se tako izrazim, ne, upam, da mi kdo ne bo za to prisojal zaslug, ampak če greste pogledati statistiko, številke, Demosova vlada imela najbolj suho državo, najbolj poceni državo, ne, potem je prišlo takoj do 30% dviga plač v času Drnovška, pa še za lepe procente v času Viranta in tako naprej. Skratka, vse to... Ni bilo, bi rekel, Slovenija ni bila v takšni poziciji, da bi si lahko takšen standard in takšne plače oziroma takšno razkošno javno... To je šlo predaleč, ne? To je povsem jasno. Ne? Mi tako drage države ne prenesemo in zdaj vidim, se spet dviga poraba. Vsaka vlada je dodala nekaj svojih in če ena stranka enega doda, potisne močnejša stranka vsaj še enega svojega zraven, to se je tako nakopičilo, da postaja breme tej državi. Jaz nikoli ne govorim proti uradnikom, ki jih imam za resne in kreativne ljudi, ampak proti politiki, ki iz političnih nagibov ustvarja uradništvo za to, da ima za sabo neko volivno klientelo, če tako rečem. No in seveda, Bruselj številke pozna in je tudi gospe Bratuškovi jasno povedal, gospa, vi imate tak in tak problem, od vas pričakujemo to in to. Ona je predstavila potem nek paket ukrepov, za katerega jaz menim, da ni zadosten. Ne. In imamo tist, da je govorica zdaj malo drugačna, ne, ker zdaj smo v Sloveniji vendar uspeli razložiti, da trojke ne pošlje Bruselj samo od sebe, ampak jo zmeraj povabi država, ki je pomoči potrebna. Ne. In jaz trdim, da trojka deluje, čeprav ni nastanjena v hotelu Lev ali v hotelu Slon. Ne. Inštitucije, ki jih za katerimi, oziroma pred katerimi je trojka, imajo povsem jasen pogled na Slovenijo. Ne. In mene ne čudi, da zahtevajo neodvisnega revizorja, ki bo pogledal banke. Ne. Ne, ker tam mislim, da se je dolgo skrivalo ta prave številke. Tudi zdaj v tem času smo videli, kolikokrat so se spremenile, kakšni zneski za sanacijo so bili zamišljeni oziroma predstavljeni pred nekaj leti, kakšni posneje. Banka gre dol, prvi mož pa odnese milijon in tako naprej. To tudi Bruselj vidi. Ne? Tako da jaz mislim, da mi ne moramo igrati igre, kot da drugje ne vedo, kako je z nami. Ne? In še to bi rekel, katerakoli vlada bo tam. Ne? Moram reči, da Janševa vlada je začela delati ta prave stvari, ne, ampak ki je bila potem ustavljena. Ta vlada je potem dolgo študirala, ampak časa za študij ni, potem je predstavila neke ukrepe, ampak kdorkoli bo tam, če bodo volitve ali če jih ne bo, ima pred sabo samo iste naloge, levi ali desni, bi morali opraviti iste naloge in šele, ko jih bomo opravili,
bomo prišli do podlage, iz katere se bo rast spet začela, in prej ste me vprašali, kakšna je primerjava med unim časom in tem. Ja. Takrat smo imeli en projekt, smo stopili skupaj, smo kot nov političen pojav pridobili k sodelovanju tudi takratno opozicijo, se zmenili, kako bomo šli na plebiscit, ga naredili tako rekoč skupaj, ne? Pokazali skupaj odpor, ko je šlo najbolj za nohte in tako naprej. In imeli smo veliko ljudsko podporo. Ne? Zaupanje ljudi je bilo. Danes je zaupanje šlo, ne? Ampak bom spet rekel, ne zato, ker bi bili vsi enaki, ampak zato, ker so eni na račun drugih vzeli preveč. Ne zaradi ideologije, ja, in teh ideoloških. Ljudje po domače rečejo, ker so pokradli, ja, ali odnesli ven. Ni samo Švica naslov, kamer je kdo kaj odnesel, tudi to lahko beremo. Ne? Skratka, naš problem ima domače korenine. Ga niso zakuhali od zunaj. Ne? Kredite so dajali pri nas, jemali so jih naši ljudje. Ne? Skratka, naše banke zunaj. Naše, ja. Torej, ne da se kriviti nobene tujine, zato nobene mednarodne kapitalistične zarote. Ne? Mi igramo po istih pravilih, kot jih je sprejela cela Evropska zveza, ne? Ampak pri nas, to moram zelo povedati, nismo uveljavili dosledno standardov pravne države, kot deluje recimo na Finskem, v Nemčiji ali na Švedskem, ali pa v Avstriji. Ne? In nismo uveljavili socialno-tržne ekonomije. Pri nas je šla naprej dogovorna ekonomija in potem vidiš, nerazumljivo, enmo gre do delnice gor, enmo gre do dol, tam podjetje propade, potem pa enkrat slišiš, kateri so nekje sedeli skupaj. Ne? Torej, ta vrsta ekonomije, nas, ki ni socialno-tržna ekonomija v pravnem pomenu besede, nas tepe. To je prijateljska ekonomija, ki gre mimo pravil pravne države in kjer crkne pravna država, tam je sistemska korupcija apsolutna posledica. In kaos, v bistvu, če pravna država. No, sem vesel, da ste uporabili to besedo. Danes, jaz sem te dni doma, govorim z ljudmi. Ne. Jaz mislim, da ljudje v osnovi razumejo, ne, ampak ne vidijo izhoda, ker ne vidijo na delu ljudi, v katere bi imeli zaupanje. Ne. In to nezaupanje je nekaj najbolj žalostnega, kar se nam je zgubilo, ne? Ker če ljudje zgubijo zaupanje v svoje voditelje, potem smo blizu tega, kar ste vi omenili. Ne? In zato je meni, če se vrnem zdaj malo na vprašanje te proslave, ne? Torej, če se mi ne moremo skupaj v istem duhu razveseliti tega, da smo državo naredili, ne? Je to tudi za ljudi seveda nek podatek. Zdaj, če mogoče vendarle, glede na to, da ste pomembno zaznamovali, v bistvu ne samo tisto prvo obdobje, ampak ste še kasneje kot predsednik stranke, bili tudi zunanji minister, delovali v različnih vladah, ampak vendarle se zdi, kot da ne vem, ste se nekako umaknili iz te izvršilne politike strankarske, seveda delujete stranke, ampak ste nekako bolj fokusirali svoj fokus na Evropski parlament, ne, v bistvu zdaj. Zakaj to, ne, v bistvu, ne? A je tu, v bistvu, to je dost zaradi razmer znotraj, bi rekel, tega pogojno konzervativnega bloka, ali zaradi česa, v bistvu, ne? Vete, ta desni oziroma pomladni blok, ne, pomladni blok na začetku ni bil samo desno-sredinski. Ne? Pučnikova stranka je sledila načelom običajne evropske socialne demokracije. Janša je to obrnil potem, ko stranka ni bila sprejeta v socialistično internacionalo, je obrnil proti desni sredini in vstopil v isto družino, tako da je gnečo na tem delu še povečal, tako da so zdaj tri stranke iz Slovenije v demokrščanski internacionali, ljudska, če tako rečem, ljudska, Nova Slovenija in SDS. Oziroma Nova Slovenija. Bi rekel, to ljudje že malo težko sledijo, kdo je zdaj v tej igri, kdo. Ne? Meni je žal, da se je ta pahljača Demosa, ki je bila široka, ki je bila inkluzivna, bi rekel, da je pošla. Ne?
Meni je žal, da se na tej strani, se pravi, na pomladni strani ni profilirala ena močna leva stranka, ne, kar je Pučnikov, Altomšičev začetek SDSS-a nedvomno bil. Ne. In zdaj imamo gnečo na demokrščansko-ljudskem polju. Ne. Imamo šibke liberale, oziroma ne vem, koga bi danes imenoval za liberalno stranko, ne, po vsem tem, kar se je zgodilo. Pozitivno Slovenijo. Imamo SD, ki je z veseljem prevzel opuščeno ime socialdemokracije in se s tem legitimiral. Ne. Torej, mi še vedno nimamo normalnega političnega prostora, bi rekel. In seveda SDS je šla potem, pa ni sledila logiki Demosa, da gradimo koalicijo. Ne. Ta stranka je šla izrazito v kreiranje premierske stranke, ne, najmočnejše stranke, ne, ampak v logiki proporcionalnega sistema, ne, kot je naš, torej to ne vodi nujno v močne koalicije in potem si vedno odvisen od neke majhne stranke in potem vidiš, Desus enkrat z ropom zmanjšuje pokojnine, potem jih z Janšem dviga, potem jih pri Pahorju blokira in tako naprej. Skratka, jaz mislim, da je ta stran, recimo i pomladna, pa tudi desno-sredinska, da je potrebna temeljitega pogovora o tem, kako naprej. Ne, videli smo, kater način politične borbe ne nosi, videli smo pa tudi, kaj je nosilo dobre rezultate. Torej, jaz osebno ne bi rekel, da sem se umaknil, jaz sem bil deset let pred. Dnevne, bi rekel, real politike. Je pa tudi tako, torej, jaz imam dovolj kreativnega političnega dela v Bruslju oziroma po svetu. Se vas spremljamo, v bistvu ste aktivni na vseh koncih sveta. Delam, kolikor moram in delam seveda s tem tudi za Slovenijo. Ko pa pristanem na Brniku, grem pa takoj trem na živce, pa že strah, kaj bo Peterle naredil. Ne? Pa pišejo o meni, ne bom razlagal, kaj vse se dogaja. Ne? To koža je že čez in čez podplat postala, so včas rekli. Ne? Ne? Tudi na tej strani padajo etikete, hiter ti nekaj nalepijo in potem moraš ljudem razlagati, kaj je res in kaj ni res. Ne, torej, politika slovenska je po mojem šla na nižji nivo, kakor je pa z njim začela slovensko pomladjo oziroma s prvim mandatom v takratni skupščini. Danes imamo tis, da je kultura politike nižja, kot je bila takrat. Pa zdaj ta razdeljenost, mislite, da je bolj v funkciji političnega spopada ali je v bistvu dejansko tako globoka zaradi zadev, ki so se zgodovinsko pač dogajale? Ali je možno to v bistvu nek projekt, ki se je zgodil takrat leta 91, ponoviti v smislu spopada z krizo, v bistvu ne? Ali z temi ljudmi, ali z novimi ljudmi. Ste omenili polarizacijo, razdeljenost. Ja, razdeljenost. Po svetu razlika ni problem. Ne? Ja, ampak mislim, ker gledamo konzervativci. Ja. Problem je, da naša polarizacija ne prinaša dodane vrednosti, ne? Ker naša polarizacija je usmerjena v onemogočanje drugega, ne? Da on ne bo in tako naprej. Ne? In iz tega se nič pametnega ne rodi. Ne? Pri nas doživljamo to onemogočanje. Ne, negativno selekcijo. Tudi negativno selekcijo, seveda. Ne, zelo težko je v taki situaciji poiskati skupne imenovalce. Trdim, da smo mi bili takrat sposobni. Namesto, da bi programske razlike mislite. In potem se s figo v žepu vabi v takšne in drugačne projekte. Ne, in na koncu smo doslej videli zmeraj eden potegne zavoro in zadeve ni nič, je samo PR. Ne? PR je danes v slovenski politiki močnejši od substance. Ne? PR ima smisel, če je substanca. Če pa nimaš kaj hvaliti, je pa težko propagirati. Ne? No, ampak to je zdaj že druga tema. Jaz mislim, da je treba slovensko politično debato kultivirati v smeri skupnega. Mi smo družba, ki je zgubila smisel za skupno ali pa
ali pa velik del teh, ki menijo, da so poklicani, da to družbo vodijo. Ne? Zdaj, če vodilni, ki večina med njimi ima neko vrsto politične oziroma demokratične legitimacije, so bili izvoljeni, ne? Rekel, so bili izvoljeni za to, da delajo za skupno dobro, ne, ne za nek klan, za neko prijateljsko omizje in tako naprej. Ne? Jaz mislim, da moramo vrniti politiki osnovni smisel, kar je delo za skupno dobro, ne, ne pa za to, koliko bom jaz zase za svoje ven potegnil, kot se temu reče. Ne? Skratka, jaz mislim, da smo pred bistvenim vprašanjem, ne, in ta še to polarizacija, to je zelo, zelo resna, skoraj da ključna tema in ne moramo rešiti s tem, ne se iti razlik, pa ne se prepirati, to ves čas poslušamo, ampak mi se moramo vprašati, zakaj določenih problemov, tudi teh v zvezi s preteklostjo, ne moremo dotolči, tako rečem, ne pridemo do konca. Ne? Jaz bi temu rekel, očitno to nekomu paše. Odgovarja. Ne? To odgovarja, ne? In zato imamo... Ker je to najlažji način vlada. Mislim, to, najlažji to način je preizkušen način. Ne? In mobilizacije, v bistvu. Točno, ustvariš sovražnika in potem ga začneš... Težje se na programskih zadevah, ja. Težje se točno program, s programi. In z... Ključna stvar pa ni nekdani odnos med liberalci in klerikalci, jaz sem malo vprašal, kako je v naših krajih izgledalo to, ne, ta težka borba. Ne. Je rekla, hmaš, so šli skupaj, pa so šli pa vsako svojo gostilno. Ne. Mogoče ni bilo povsod tako, ampak ni bilo tako trdo, kot je danes. Ne. Na življenje in smrt. Pri nas je res eno rano udarilo, oziroma eno moro povzročila revolucija. Ne. Ki se jo še zmeraj šteje na stran svobode, ne, ne glede na to, koliko ljudi je plačalo to izbiro z življenjem, ne, ni nobenega obžalovanja, vse gre še pod rubriko svobode, v Dražgošah praznujemo poraz in tako naprej, skratka, ne, mi ta mitski del, ne, je neprebavljen, je nereflektiran v Sloveniji, ne, in ljudi se je tako prijel, ker smo bili temu izpostavljeni pol stoletja, ne, da težko začneš resno razpravo o tem, ker je matrika taka, da ne razume vprašanja, ne razume refleksije. Ne, in ti si se reče, taj pa oni. A ne, in pol prideš v rubriko, še premal smo jih. Ne. Dobro, jaz bi na tej točki seveda bi se vam zahvalil za sodelovanje na svojišnji oddaji InFocus. Vem, da na državno proslavo ne boste šli, greste pa... Bo pa praznoval. Boste pa praznovali pri Trnovski cirki, kot takrat bistvo. Ne? Sem že danes praznoval in še bom. Ne, tam je en poseben kraj, odkoder se je pred 22 leti razvil en enkraten sprevod politikov, kulturnikov, iz različnih umetnikov, zelo različnih krogov. Ne? In ta sprevod je potem doživel novico, enkrat pozneje o novico o napadu. Ne? In to je bil res krog praznovalcev. Pokojni župnik Pogačnik Janez, ki je zelo skrbel v svojem okolju za kulturo, je rekel, če bo, je rekel, Lojze, prid, ker bomo kurili tak kres, kot ga v Trnovem še ni bilo, je rekel, če pa daru zmanjkali, bomo pa cerkev zažgali. Mislim, to je en tak epizoda, rekel, praznovalski izraz. Ne? In jaz grem tja, če se le da, vsako leto, ker srečam ljudi, Toneta Kuntnerja, razne druge, ki praznujejo, ne? Ki ne preštevajo, ali bo šla zvezda naprej, ali bo šlo kaj drugega naprej, ki se ne dajo zmotiti v svojem praznovanju. Jaz se vam seveda želim prijetno praznovanje, ne? Nocoj in jutri. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč. Hvala lepa.